Prav lepo pozdravljeni, dragi obiskovalci današnjega srečanja tukaj pod Šotorom na Prevaljskih jesenskih srečanjih. Današnji dan je vaš, že tradicionalno posvečen vam, dragi upokojenci Društva upokojencev Prevalje in ostalih društev Mežiške doline. Že vsa leta jesenskih srečanj občina Prevalje s posebnim veseljem in zadovoljstvom načrtuje ta dan. In zato je prav, da se tako številno odzovete povabilu. Saj veste, da se boste tako sami najbolj nagradili s časom za zabavo. To današnje druženje vas bo prav gotovo napolnilo z energijo, ki jo vsak potrebuje, da se sreča obnavlja. In kje drugje je sreča kot v srečanjih, tudi jesenskih tukaj na Prevaljah. In z nami je dobre volje seveda tudi naš župan, dr. Matic Stasič, ki ga vabim k uvodnemu pozdravu. Hvala, Hedvika. Spoštovani moji starejši, malo starejši, malo bolj starejši, pa še malo bolj starejši, ni čist prava slovenščina, ampak se me razumete, prijatelji. Vsi smo tukaj v tem šotoru prijatelji, začenja se ta šotorski del jesenskih srečanj, zabavni del. Prejšnji teden v petek smo začeli z otvoritvenim koncertom, Faustdura je bilo tudi polno, vmes je bilo še cel kup športnih, kulturnih prireditev, kjer smo sodelovali eni aktivno, drugi pasivno, eni smo se smejali, eni smo uživali, eni so bili pa zelo resni na tekmovanjih. Današnji večer je pa večer za zabavo, za smeh. Včeraj zvečer smo, ko smo si ogledali komedijo Striptiz, smo še že fest nasmejali. Danes sem videl, da ste v šotor prihajali tako širokih ust do ušes, dobro razpoloženi, zato smo vam organizirali odlično muziko, Modrijane, prav za vas, zato da boste lahko z njimi zarajali, zato da se boste lahko smejali, skupaj z njimi zapeli, mi kaj povedli, tudi skritizirate lahko, ampak skupaj z glavnim organizatorjem šotorskih dogajanj, Vabotom, smo pripravili dober program. Jaz sem prepričan, da bo ta šotor z današnjim večerom, jutri in soboto in nedeljo popovdne, ko bo tule čakal tiliček na tistega, ki ga bo domov odpeljal, da bo šotor poln. Ko bojo Modrijani začeli, sem prepričan, da bo šotor pokal po širih, čeprav je organizator rekel, da je šotor malo večji, zato da bomo imeli več prostora, ko bomo zaplesali. Torej vsem skupaj, spoštovani upokojenci, invalidi in vsi ostali, ki ste v šotoru in vsi tisti, ki bodo prišli, uživajte, vsi skupaj bomo uživali, se veselili ta večer, ker ta večer je za nas. Krati vas pa vabim tudi jutri zvečer, kjer bo malo bolj ostra muzika za malo mlajše. Soboto večer, seveda, Severina za vse vas. Nedeljo bo povdn pa kmečka tombola, tako da vas vabim, da se udeležite tudi ostalih prireditev, tudi Krejanovega memoriala, pa vseh ostalih prireditev, ki so še v teh dneh. Uživajte, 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 večer je za vas, smejmo se, smeh je pol zdravja. Hvala lepa. Hvala gospodu županu. Sedaj pa nekaj resnic v verzih o upokojencih, kako in ali drži, boste pa presodili sami, tako se pa to sliši. Ko se enkrat penzija začne, šele vidiš, kako to lušno je. Niti treba čakati, da budilka ob petih te zbudi, da obveznosti teh ni, da v službo se ti sploh ne mudi. Lepo počasi lahko začenjaš dan, vseeno ti je, kdaj greš in kam. Svobodo imaš vse povsod. Lepo uživaš, hodiš na sprehod. Počneš kar zljubi se ti, ne sekiraš se za dneve in noči, če pa ostane kaj časa ti, pa se srečaš s prijatelji ob kozarčku in kavici. Tako kot danes tukaj, kaj ne, da vse to, kar sem povedala, najbrž res drži, sedaj pa k uvodnemu delu povabimo še predsednika Društva upokojencev Prevalje, to pa je gospod Vlado Medvešek.
Dobro večer in lep pozdrav. Pozdrav velja vsem upokojencom, invalidom, nastopajočim in ostalim gostom, ki ste se dan zbrali tu v šotoru. Od zadnjega srečanja lansko leto je minilo leto dni, zgodilo se ni nič kaj posebnega, edino to, da smo leto dni starejši, pa verjetno eno leto dni bolj bolani. O trenutni situaciji okoli pokojnin in ostalih problemov, ki tarajo upokojence, mislim, da nima smisla pogovarjati se, današnji večer je namenjen zabavi, druženju in veselju. Zato vam želim, da bi se ob zvokih ansambla Modrijani in pa ostalih nastopajočih počutili fajn, da bi se razveselili in odšli iz te prireditve polnega srca do drugega leta. Hvala. Da so zrela leta tudi čas, ko lahko svojemu življenju dodamo nove vsebine in nove širine, se kaže tudi v številnih različnih dejavnostih, ki jih društva upokojencev izvajate, tako kulturne kot športne. In z veseljem bomo sedaj povabili na oder pevce Mešanega pevskega zbora Društva upokojencev Prevalje, ki jih vodi gospa Jožica Ovnič. Pesem vedno razvedri srce in združuje ljudi. Danes tukaj vse nas, pa jim prisluhnimo.
Da se bo danes še pelo, ni dvoma, da se bo danes še plesalo, pa prav tako ne. Za uvodni del srečanja so organizatorji povabili v goste folklorno skupino Luka Kramovc iz Šentanela. Zaplesali nam bodo koroški splet, vodja skupine pa je Jani Mikeln. Thank you.
V preteklih dneh so potekala tukaj na Prevaljah tudi različna športna tekmovanja, in sicer v kegljanju na vrvici, balinanju in pikadu. In kdo se je najbolje odrezal, kdo je bil najboljši, to bomo izvedeli kar takoj. Sledi namreč podelitev pokalov in medalj, ki jih bodo podelili predsednik Društva upokojencev Prevalje, gospod Vlado Medvešek, predsednik športne sekcije pri Društvu upokojencev Prevalje, gospod Herman Čepelnik, in župan dr. Matic Stasič. Prosim, da pridete bliže, mi pa bomo prebrali najboljše.
In sicer, kegljanje na vrvici, tekmovanje je potekalo posamezno. Ženske, tretje mesto Ivanka Sabljar, Društvo upokojencev Prevalje. Drugo mesto, Lizika Mešnjak, Društvo upokojencev Prevalje. In prvo mesto, Helena Golob, Društvo upokojencev Prevalje. In kako so tekmovali moški, tretje mesto, Tone Golob, Društvo upokojencev Prevalje. Drugo mesto, Janez Korošec, Društvo upokojencev Slovengradec. In prvo mesto Jože Krajger, Društvo upokojencev Prevalje. Na Prevaljah imamo tudi novo balinišče, ki ga ima v upravljanju Društvo upokojencev Prevalje in letos je potekalo tudi prvič tekmovanje v balinanju. Tekmovanje je potekalo ekipno. Tretje mesto ženske, Društvo upokojencev Prevalje. Prosim ekipo, če pride. Drugo mesto je doseglo Društvo upokojencev Ravne na Koroškem. Prav tako vabimo ekipo, če je v celoti prisotna. No, če ne bo pa gospa vse. Vse medalje sprejela v imenu ekipe. No, krasno. Čestitamo. Prvo mesto pa je dosegla ekipa Društva upokojencev Mežica. Prav tako vabimo predstavnike oziroma ekipo ali pa predstavnika. Bomo podelili naknadno, ker predstavnikov ni tukaj. No, pa gremo še k moškim ekipam. Tretje mesto je doseglo Društvo upokojencev Prevalje. Prevaljška ekipa predvidevamo, da je v celoti zbrana. Drugo mesto je dosegla ekipa sekcije Leše.
In prvo mesto Društvo upokojencev Dravograd. Tako pa smo že pri naslednjih podelitvah in sicer bomo podelili pokale za tekmovanje Pikada. Tekmovanje je potekalo posamezno. Moški so takole igrali. Tretje mesto, Ivo Paradiž, Društvo upokojencev Ravne na Koroškem. Drugo mesto, Franc Trup, Društvo upokojencev Prevalje. In prvo mesto, Ljubo Đurđević, Društvo upokojencev Prevalje. Ženske v Pikadu pa takole. Tretje mesto, Erika Jakopič, Društvo upokojencev Prevalje. Drugo mesto, Lizika Mešnjak, Društvo upokojencev Prevalje. In prvo mesto, Helena Golob, prav tako Društvo upokojencev Prevalje. Vsem športnikom, ki ste se tako dobro odrezali v tekmovanjih, še enkrat iskrene čestitke in mogoče en velik skupen aplavz. Tako, dragi naši upokojenci, vse smo povedali, vse smo podelili in nadaljni del večera sledi še samo zabava. Danes bo tu res zbrana vsa modrost. Vsi vi polni izkušenj in modrosti, pa še modrijani za povrh. Ampak mi tukaj na odru ne bomo več modrovali, ampak vam samo še zaželeli. Bodimo ta večer veseli, saj veselje, ki ga delimo, se samo množi. In svet se nam zdi seveda veliko lepši. Lep večer vam želim še naprej. Thank you.
Tako zdaj pa zares. Dobro večer, družba. Dobro večer. Vsi. Vsi. Vsem dobro večer. Modrijani bomo nocoj z vami. Ne bomo igrali veliko, zaigrali bomo enih 1000 pesmi, enih 500 polk, pa 500 valčkov, potem nam bo pa že časa zmanjkalo, velja? Če imate kozarce, samo dvignite jih, velja, da ne zdravimo tako, kot se spodobi. Vsak dan je dan za praznovanje. Zapomnimo si to. In vsak dan. Kolikor kaplic, toliko let, Bog nam daj na svet živet. Živijo, oj, živijo, oj, živijo na svet. Zdaj pa vi. 300 kaplic, 300 živijo, živijo, oj, živijo na svet. Družba, na zdravje. Na zdravje, družba. Radi vas imamo, Modrijani. Hvala, da ste z nami. Uživali bomo. Plesišče je vaše, prite nam dela družbo. Zaigrali bomo 1000 pesmi, izpolnili vse glasbene želje in najmlajšim, pa tudi tistim malo starejšim, podpisali vse kartice, ki jih imamo. Tako da, če želite, prijite do nas, vmes bomo špilali, pa pisali, pa špilali, pa pisali, pa glasbene želje nam boste lahko zaupali. Imamo pa slavljenko, ime je kako? Regina. A smo se že slikali? Nismo se slikali. A se bomo slikali? Hitro pripravite telefon, se bomo slikali. Hitro, hitro, hitro telefon. Prijemo dol, pa tule bolj na sredino, da ne bo piskalo, velja. Regina, pridi, pa se poslikamo za rojstni dan. Regina čaka na rožico, rok. Kakor pozni cvet poletja, v vrtu mojem sadek tiš, sredi pisanega cvetja, od najših se mi lepša zdiš. Rato trka bite nižno, ti roža moja vroči san, za ljubim za s tabo bežno, srce gori mi nošči dan. Ti, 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 moja rožica, kraljica mojega, si se srla lega. Dobo za brisko družba.
kakor pozni cvet lovine, isti, ko se nekoč bo čas. Ne bi rada ti brez mene, postara se telo obraz. Pride konec povračine, utrga ta dehtiči cvet. Preko mu lepota mine, pa zamezim čarave svet. Zdaj pa vi, gremo. Najlepši cvet, najlepši cvet.